kaj pa so te pujci? Ja, nos gledaj. Ja, te pa kaj zacnimo? Ravnateljica, pridite še vi prvo nekaj povedati. Ja, Žana in Leonard, hvala lepa za besedo, pa bom res nekaj povedala. Lepo pozdravljeni vsi skupaj. 5. leto zapovrstjo nas združuje dobrodelnost. Zato smo se ponovno zbrali na prireditvi sklada vrtca na Vihanček. Zbranimi prostovoljnimi prispevki v skladu vrtca vedno znova bogatimo naš program vrtca in ponujamo otrokom kvalitetnejše igrače in igrala. Vredno je omeniti, da imajo tako otroci v vrtcu vsako leto brezplačno lutkovno gledališke predstave, da smo zbranimi sredstvi uredili peskovnik, kupili novo zunanje igralo, leseno lokomotivo, ki stoji pred vrtcem. Kupili smo trampolin, televizijo, računalnik, glasbene instrumente, različne didaktične igrače, namestili klopce na igrišču pri vrtcu, kupili interaktivno tablo in še bi lahko naštevala. Naš nov cilj je, da dokončno uredimo vrt pri vrtcu, ki smo ga že začeli urejati. Radi pa bi tudi kupili kamero in še nekaj novih igrač za otroke. Verjamem, da nam bo to z vašo pomočjo uspelo. Na odru Sokolane smo na naših preteklih prireditvah videli že številne nastopajoče. Otroke iz vrtca, učence iz šole, mlade baletnike, violiniste, operno pevko, folklornike, plesalce, pevce, lani prvič pa tudi starše. Tudi letos smo se zelo potrudili pri pripravi programa. Vaje so potekale že kar nekaj časa. Iz vabila pa ste razbrali, da bo program pester in zanimiv. To vam garantiramo. Med drugim pa bomo danes prvič slišali, kako se sliši, ko zapoje pevski zbor, sestavljen iz vzgojiteljev in staršev. Vsem, ki so sodelovali pri pripravi in izvedbi današnje prireditve ali nam kakorkoli pri tem pomagali, se iskreno zahvaljujem. Vam, spoštovane obiskovalke in spoštovani obiskovalci, pa se zahvaljujem za vaše prispevke, ki upam, da ste jih kaj darovali v avli te dvorane. Želim vam pa veliko užitkov ob spremljanju nocojšnjega programa. Naj torej nocoj ponovno bije naše veliko srce. Na oder vabim gosta večera, igralca Gorazda Žilavca. Beno, izvoliš. Bastianoj, koliko vas je? Odkud ste prišli? Od Jesenic, pa vse posod? Dober večer. O, Dio, koliko vas je? Ja, to mi pa res mi pa srce igra, poslušajte. Ko vas vidim, koliko vas je tu. Zdaj, ko smo se zbrali na taki dobrodelni organizirani prireditve. Kako je to lepo, res, najlepše hvala, ko sem jaz čul, zakaj zbiramo, zato da male pikece. Ko sem rekel, evo, tu sem pustil onega prosca, ko sem ga čakal, mislim, na zloba sem prišel, ne, in sem direktno sem preletel. Kako ste luškani, juhu. Najrajši bi vas kar objel, vse. Samo to bi malo dolgo trajalo, zato bi jaz, predlagam mi naslednjo. Da jaz tako simbolično enega objavim, ne? Pol pa, da mi pomagate, pol pa, ko da bi jaz vse objel, pa vsaki svojega soseda levega objavim, ne? Pa jaz začnem tu pri prvi, evo tako simbolično, zdaj pa vsi prosim, vas vsi stavite, no? Zdaj ne pa vas prosim. In vas objavim,
vidimo, kako je bilo to fajn. Tako ste manj, da bi vas kar vsakemu ljubčka dal. Evo, pa lahko tudi naredimo. Jaz bom objel simbolično, evo tu prve, drugega. Vi pa, lepo vas prosim, za mene to, ne vem, potem. Pa lahko tudi, da v tej akciji tudi v glasbeni malo lučiti. Da se malo lučiti, da se jeziku bo to poželje, ampak ljubček mora biti. Evo tako simbolično, ja, nekaj, kako ne vem. To spet glasbici, jaz za vse vas dam lučka, vi pa davajte naprej. Nekim takim aplauzom zmažati. Dobro, lepo vas prosim, stavite. Drugače pa jaz gospod, kako se tukaj šubo, dokler se ne bo trazače v njih. Pazite, ni možno verme. Vidi, on to prek krsta boli. Zato ne možno, da ne možno, lučka okremo. Ti stavite, ne vem, da možete ga lučiti, da bo vedi, to je uspeno. Lahko nehata vidva, ja? Super! Kristjan Hol. Ko vidim te male pikece, se spomnim, da sem jaz tudi bil v vrteci. In zdaj si mislil, bi fajn, da bi tudi kako pesem povedal, ko sem se v vrtci navčil, samo moram malo razmisliti, kjer vse smo se učili. Tako da jaz grem zdaj razmisliti, da čas pa lahko malo pogledate, kako bodo naši smrkci pa škratki plesali. Eni bodo palačinke delali, eni bodo pa smrkci, ne? Tako da, jaz pa gremo no, evo da, ajde, škratki gor, gor, škratki.
in vsakdo nosi kapico, mi smo modri kapapa, v belem je vsa. Vsak od nas je smešen lik, mi ne skrivamo razlik, a ne spremo se nikdar, ko gre za isto stvar. Stari pa uganite vi, to smo mi. Ajajo, mi smrtci radi plišemo, ajajo, in skupaj se zabavamo. Ajajo, če Gargamel nas ulovi, ajajo, ga smrtnemo zdaj vsi. Ajajo, mi smrtci radi plišemo, ajajo, in skupaj se zabavamo. Ajajo, če Gargamel nas ulovi, ajajo, ga smrtnemo zdaj vsi. Hrabrega krasi pogum, glavca pa je veleu, a smrkita naša pa je zapeljiva vsa. Smrt da rad sovraži vse, in skoris prebrisanje, godrnjavček godrnja, a kuhar super kuhat zna. Sploh je naš narobe svet, res zabaven spet in spet, v veselje vseh otrok in prebrodimo jok. Zdaj pa uganite vi, to smo mi. Ajajo, in smrtci radi plišemo, ajajo, in skupaj se zabavamo. Ajajo, če Gargamel nas ulovi, ajajo, ga smrtnemo zdaj vsi. Ajajo, mi smrtci radi plišemo, ajajo, in skupaj se zabavamo. Ajajo, če Gargamel nas ulovi, ajajo, ga smrtnemo zdaj vsi.
se gleda te male plesalce, pa to je to, ja, to je to, vrtec, ko sem jaz vrtec bil, smo tudi plesali. Ne, samo zame zanima, če so se ti plesi tako strašno spremenili, ne. Zato bi vas jaz zdaj vprašal, kdo ve, kako se reče temu plesu? O, super, to se pravi, to še poznamo, ne? Kaj pa to? Prosim? Gremo okrog sveta, aha, to smo že poslovenili. Še enkrat bomo pokazal, zdaj pa pozorno pa gledajte. To še ni. Evo, zdaj začne. Ja, dobro, gremo z Makareno okrog sveta, pa bo mir, ne? Točno, kaj pa je to? Še enkrat. To? Točno, panda, ja, da vse smo blizali, kaj še danes je. Medved, samo bolj prijazni. Ja. Kaj pa je to? Saj še niti ne boze, nisem pokazal. Dobro, samo takrat sem imel onšpice, ko smo se to učili vrtci. Tako da glih nisem najboljši v tem, tako da bom rajši zdaj prepustil pravim profesionalcem in oglejmo si Aleksandro, plesne šole Taras in njihove profesionalce Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 너는 선호해, 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선호해, 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선호해, 밤이 오면 심장이 터져버리는 선호해, 그런 선호해. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 지금부터 갈 때까지 가볼까. 오빤 강남 스타일. 강남 스타일. 오빤 강남 스타일. 강남 스타일. 오빤 강남 스타일. Hey, sexy lady. 오빤 강남 스타일. Hey, sexy lady. 성숙해 보이지만 놀 때 노는 여자, 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자, 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자, 그런 감각적인 여자. 그런 선호해, 점잖아 보이지만 놀 때 노는 선호해, 내가 되면 완전 미쳐버리는 선호해, 근육보다 사상이 울퉁불퉁한 선호해, 그런 선호해. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래
나는 뭘 좀 아는 You know what I'm saying 오빤 강남스타일 Sexy lady 오빤 강남스타일 Sexy lady 오빤 강남스타일 Koliko pikic na klicih imam, sem še premajhna in šteti ne znam. Ti mi Marjetka na klica poglej, koliko pikic je, prosim preštej. Ti mi Marjetka na klica poglej, koliko pikic je, prosim preštej. Koliko pikic na klicih imam, sem še premajhna in šteti ne znam. Ti mi mehurček na klica poglej, koliko pikic je, prosim preštej. Ti mi mehurček
Na deželi je stal mogočen dvorec in v njem je živel star plemenitaš. Imel je 2 sinova, ki sta bila tako bistri glav, da bi že po njune bistroumnosti bilo več kot dovolj. Želela sta zasnubiti kraljevo hčer, kar sta tudi smela, saj je razglasila, da bo vzela za moža tistega, ki zna najbolj odrezavo govoriti, ter je spreten, da je kaj. Pa pojdimo lepo po vrsti. Poslušajte, ljudstvo, poslušajte, kraljevi, razglas, kraljevi, razglas, kraljevi, razglas. Razglas. Kralj rožne dežele poziva in obvešča vse mladeniče, da pridejo na preizkušnjo, ki jo bo vodila kraljična Zlatolaska. Kraljevič rožne dežele bo postal tisti, ki bo najbolj spreten, tako rekoč tisti, ki ima največ znanja, ki je zelo preprisan ter zelo dobro in iznajdljivo govori. Skratka, dobil jo bo mladenič, bo ugnal kraljično. Prav tisti postane kraljev namestnik in mož kraljične Zlatolaske. Vse to vam sporoča vaš kralj. Živel kralj! Saj se nikam ne da, ne bom tega zavedla, ker sem preveč sem že ta čutara salaminska. Ne. Kozlek, joj, kaj si mi vujšel? Kozlek? Kaj za to bilo? Si ti to vidio? Hodi, gremo, Mija. Pa kam je več ne ujdeš, gremo v štalo. Ajde. Ne. Bratec, toliko da veš, kraljična bo moja. Kraljična? To pa ne. Moja bo. Ne, pozabi. Boš videl, kako bom jo obrnil z jezikom. Jaz sem bolj učen. Kaj je? Elegantnejši. Kaj je? Kaj ima tam? Kaj se Pa predela? kraljična išče moža. Zdaj pa bi se še rad on vmešal v to. Prav mata. Kaj da je kraljična videla, kako sta pametna, bo se sigurno enega od 20 brala. Ja, to pa bom jaz, ne. Sta napravljena, da greta na dvor. Smo. Te pa Lita pokope pa ogrinjala, jaz pa bom pripravil koje. Dobro, oče. Vedo, oče, že greva. Hodi, no. Greva malo, Mija, tu na sprehod, kaj te razgibljena. Glej, kaj se te tu po našem dvori tu pokata? Kaj si ti tu že videl tu? Glej, pa kraljevi pečat ima. Daj prečitaj, ti to kaj te piše. Jaz bi, te bom jaz, te pa sem glej, no. Kraljična je razglasila, kada se oženila. Ja, cej, je že cejt, ne? Za kralja lahko vsaki pride, ki z jezikom dobro zide. Ja, samo mi z jezikom tudi dobro znamo. To pa vrede. Kaj to zdaj? Če da kraljično navdušijo, ja, tede kraljestvo Jegovo. Si čujo to? Če sta to brata čula, te zdaj že znorevljata. Dajmo Mija zdaj to lepo tu pospravimo, to je lahko dosti vredno, pa gremo Mija hitro gledati, kaj brata zdaj ustvarjata. Hode, gremo. Hej, hode, kozlek, gremo. Hitro. Sva že pripravljena? Oče, kje so konje? Kje so koje? Kje mote koje? Ne tako hitro! Kak je to ti lepo? Najboljše koje, kaj imamo pri hiši. To pa je resno. Kak je lepe. Pa čisto malo ovesa se ima tu, kanata počasno. Dobro, ob ne mogla neta? Ne, samo zdaj pa me dobro poslušajta. Ja. Pred vama je dolga pot.
Nigdi se ne ubirajta, nigdi se ne stavljajta, ko bo ta pravi čas prišla na dvor. Prva ima tam. Zdaj pa kaj najbolj važno, me poslušata? Ja? Glejta, ko bo ta na dvori dobro upravila. Sta razbila? Ja, dvomite v noju, ali kaj, oča? Te pa ni ito, kaj se ubirata, hitro. Gremo. Vodi, Dobro upravita. Ja, adijo. Ej, oha. Ja, kaj je zdaj? Ja, glej, kom te vija? Pa tak sveteš vzrihtano. Ja, lepo, ne? Da si z jezikom pridobiva roko kraljeve ščere. Mar, še nisi slišal, kaj bobnajo križem kražem po deželi? Ne. Ko pa? Kaj pa? Kraljična si išče moža. Vzela pa bude tistoga, kjer je znov najlepše z jezikom jo obračate. Tu pa bom seveda jaz. Ne, brate. Ti pa. Jaha. Jo, Čakajta. Kaj? Drumska strela. Če tak, te pa grem še jaz. Ja, ti. Kaj boš te ti, zamotil seš tam. Kaj mi te kaj fali? Ili rejši ti oči pomagat. Lepi, da nam sramoto tam delaš. Kaj si ti? Ne, bratec, gremo mi. Gremo mi, Če ali ne nemo še nama malo se zamedirala. odirala, da je rekel, ata tako. Gremo. Čuj, dajmo mi oča ne idemo. Oča! Oča! Ja, kje ste oča? Ja, kaj se dereš? Jezuš, oča, kako ste me prestrašili. Čujete, oča? Dajte še meni kuja. Mene tudi miče, ki bi se oženil. Pa, či da me vzela. Či pa me ne da štela, te bom jo sam vzela. Kdo bi te vzel? Ja, kraljična! Kaj pa blebečeš? Kraljično bi šel za roko prosit. Kaj te blebečem? Sramoto si boš napravil. Ne nori. Tvoja brata, ona dva, to je nekaj drugega. Ona dva sta moža, da je kaj. Ti, niti guča ti ne veš. Svojim kozlom se spominaš. Ne, tebe pa že nam dokuja. Oča! Oča, či pa tak, te pa grem s kozlom. Kozel je moj, samo moj, tako znate. Pa vas to nič ne briga. Zdaj pa te manj zadosta. Delaj kaj češ, pa idi kom češ. Jaz imam drugo delo. Ja, pa grem. Si čuj, kozlek, malo sem zdaj žalosten, malo pa hud. Hodi, gremo hitro za bratoma. Hodi. Ne. Je imel zares 3 sinove. Tretji je bil namreč Jurček, a imenovali so ga bedak Jurček. Jurček je bil tako nabrit, da se je lahko kozal vsemi, ki so jim pravili, da so pametni. Bomo videli, ali bo Jurček uspel svojo sposobnost pokazati tudi kraljični. Dober, bodi, Juzek, bodi, da te ne bojaše. Tako sem utrujen, da se mi zdi, da vidim ljudi tu v tem gozdu na mesto dreves. Bog me smo lepo zmantrano, kaj smo že prejahala. Jo, pa sem še tak lačen. Tak mi kruli v želuci, kot da bi grmilo. Ne čuješ? Glej, ga. Ja, bedaček zmotani, kaj te zdaj totega smrdljivega kozla pule kuju veže? Para! Oj, sem že zaboma. Gleta, kaj imam. Imaš kaj za pojesti? Jaz sem tako lačen. Ne, nemam nič za pojesti. Kaj pa za spiti me, da tak prežiga, tak sem žejen. Nemam nič za spiti, nekaj boljšega imam. Kaj imaš? Pokaži nam, da pa vidi. Boži. Gleta. Ne, pa kaj si ti, Bruno? Crkveno vtičo. Ti pa resno, bedak si bil, pa bedak boš ostal. Pa kaj boš te stati crkvenim vtičom? Ja, kaj bom s vtičom? Kraljični ga bom podarjal. Ti ga sam daj. Ja. S tem ne veš doleš dojšo. Tu, da notirala te bude prej, kot boš sploh niti nešto dojšo, kaj boš te, bedok. Sem gleda, pa se čuta, še nekaj imam.
Evo, Trimfos! No to sem ne še toli zapotil. No ti pa si resno pravi, bedak. No, pa kaj boš te s tem starim Trimfosom? Pa celi zarjaveti, je? Pa nema forme. Ja, kaj šte s tem? Ja, kaj mi s tem? Kraljičnega tudi da, ne? No. Ja, povej ti meni, imaš ti kaj drugega, kaj bolj pametnega? Ja, imam ja. Čuješ, pa ti mi ne reči, kako te ti tu vse najdeš? Ja, kako to vse najdem? Vi ja ne mreta, čista previsoka. A tak, previsoka smo. Čakaj, ne, no pa ne sem tak mislil, no. Mislil sem, da sta previsoko gor na kojih, pa se dol ne vide. Ja, tak ja. Se ti zadevo znajo, ali kaj? Ne. Samo zaba tak, če pa te tak zabavama ne povem, kaj imam tistega tretjega vraga, ki ga imam s sobom. Samo kraljičnega pokažem, če ga štela. Gremo, Mija, s totim medokom nama daleč. Gremo, Mija, če nežemo zamedilo. Hodi, kozel. Matka. Daj, naj tako, no. Ja, ma prva tam. Jaj, kozlek, to se sploh ne da opisati, kak da je kraljična navdušena. Glej, Vrona, ja, pa Trimfos, joj, pa najboljšo blato z Jorka, tak je mastno, toga se samo posmekne med prste, ha? Ja, čuješ, brata sta odletela, ne? Ja, pa nej, nič za to, znaš, jaz znam za bližnico, ja, odi, višno bomo tom debelo goro pred njima, odi, gremo hitro, odi, ajde. Sta odletela kot strela, misleč, da bo le eden od njiju dobil kraljično. A vsak zase pa je bil prepričan, da bo kraljična njegova. Niti pomislila nista, da bi se Jurček odpravil za njima. V razmišljanju o vsem in vseh pripravah in rezultatu njunega učenja sta se naenkrat znašla pred mestnimi vrati. Od tam pa se je prav lepo videlo, kako prihajajo in hitro odhajajo snupci. Brata sta postala nervozna in prestrašena. Prav vse to pa je hkrati opazoval tudi bedak Jurček, ki jima je bil za petami. Bil je ves vesel, saj je prišel ob pravem času. O, kraljična gospodična, kaj vse vam bom delal? Jaz sem jagen, jaz vam bom tiče streljal. Vse bom postrelal, pol bo... Kje pa ste? Ni dober, proč z njim, odpeljite ga. Vse bi vam delal, res. Odpeljite ga. Prosim, pa gremo že. Pripeljite naslednjega. Naslednji, prosim. Precej vroče imate tu pri vas. Se ve, ko pa moj oče danes peče petelinčke? Petelinčke, kako to mislite, kurite s petelinčki? Ne, za gostijo bodo. A ja, za gostijo, ja. Kdo pa se poroči? Jaz, vi pa prav gotovo ne. Odpeljite ga. Ne, kraljična, počakajte, nekaj drugo me vprašajte. Veste, jaz se vem. Ni dober. Ne, kraljič, pa prosim, nekaj. Joj, oče me bo bil. Joj. Pripeljite naslednjega. Naslednji, prosim, no. Pozdravljeni, kraljična. Pozdravljeni. Kako vroče imate tu notri? Se ve, ko pa moj oče danes peče petelinčke? Petelinčke pečete, kaj pa, boste s petelinčki? Za gostijo, mojo. Gostija bo. Gostija? Aha, gostija. Ne sem se spomnil. Moj oče bi rad vašo roko, mislim. Prosim? Ne vašo roko, jaz bi očetovo roko. Ne očetovo roko, že vem, vašo roko bi. Ne, ni dober. Jaz sem Proč z njim? inteligenten, Ni vi reči? plemiške družine, vzamite me, ne bo vam žal. Ja, pa...
Pripeljite naslednjega. Naslednji, prosim. Kozlek, da pa lepo tu primiri bode, pa počakaj. Miran. Ja, tu gledaj, tu ste zgubili tam pri nas. Če kraljična vidi, da je katastrofa. Kakšna peklenska vročina je tu odre. Pozdravljeni. Ja. Vroče je, ker mu danes jaz pečem peteliničke. Kak vrede. Kaj bi jaz morti smejal spečti svojega ptiča? Kako lepega ptiča imaš. Ja. Ampak v čem ga boš spekel? Jaz nimam tu prav nobene primerne posode. Posodva? Ja. Glejte, tu, evo, to, samo. Vse bo. Tu bom, evo, kaj bom potegnen. Ja, gledaj, kakšen lep trempos, Gledaj, kak notri paša. Odlično. Kaj pa polivka za pečenko? Ja, imam jaz tu v žepe. Tejko, ga lahko kraj odlijam tu. To mi pogaja. Kako znaš govoriti? Ja, seveda. In kako odgovarjati? Tebe hočem zamožati. Ja, tebe. Ampak ali veš, da vsako najino besedo zapišejo in bo objavljena v jutrišnjem časopisu? Ne. Ja, poglej, tam ob strani so 3 pisarji. In tam je tisti star cehovski mojster. Ta pa še najbolj nor, ničesar ne razume. A tako torej. Vi ste gospoda. Torej, moram za vas, spoštovani cehovski mojster, mora biti za vas le najboljše, tukaj je najboljše za vas. Odlično. Tega še jaz ne bi vedela bolje, ampak se bom že še naučila. Ja, kaj se gremo večiti? Greva, greva na prestol. Tu. Izvoli. Kako za ti vredi vsedna. Seveda. No, obujte in opremite kraljeviča, da bo kronan. Kaj? V redu je. Pa kaj? Pa sad sem si za božič noge opro. Pazi malo. V redu je, samo malo potrpi. Evo. Ježi. Še samo eno. Kaj to, da tudi smrdi? Malo, samo malo. Smo že. Kaj te za to imam? Čevlji so, čevlji. Pridi. Kaj pa zdaj to? Glej ga. Kaj ne to zdaj to devljate? Nič ne bo, samo grinjalo. V redu, dragi, potrpi. Kome dišem. Naj te še krono pohitite. Samo je pa lepo. Kako si lepa. Ja, ti tudi. Hvala. Pridi, sediva. Tu? Ja. Vroče je. In tako je bedak Jurček postal kralj. Dobil je ženo in krono ter zasedel prestol. Vse to smo prebrali prav v časopisu cehovskega mojstra, a temu seveda ne gre dosti verjeti. Ded je kupil babi lonec, baba pa dede zvonec. Te pa je tote štorije konec. Vlečete za uho. Jaz
Musa, pa vsa smo... Dobro bo to opravila, Pa vsa dobro, ne? smo. Ja, kraljična je ni štela. A vaj se človek ne mere zanesti. Kdo je zdaj vedače? Ja, to, kraljična, ja. Gremo domov, bomo se doma lepo vse zmenili. Joj, čistil se, strašno, kakva huda zgodba je bila. Evo, zdaj pa jaz sem, tako sem obljubil, bom povedal tudi eno pesmico, ko sem se jo jaz vrsti naučil. Samo se je glih čist tako dobro ne spomnim, tako da vem samo, da je šlo nekaj smrkov, mislim, ne na cicibali malem, ne, pa o neki hudi živali. Samo, takoj bom se... Ja, cicibal in mislim, da je bila čebela. Ja, tako je. Cicibal in čebela. Čebelica leti z neba. Ali je bila osa? Zame ne vem, samo vem nekaj strašnega je bilo. Rečemo, neki mrčes je bil, ne? Tako. Neki mrčes, da bom ziher zadev, ne? Neki mrčes leti z neba. Leti vse niže, neki mrčes... čebelica je bila, tako je, ja. Čebelica leti z neba vse niže in vse nižje. Vse nižje in vse nižje. Čebelica leti z neba. Če ni bil kakšen komar. Zdaj nisem čist ziher, ampak rečemo nekaj strašnega, ne? Se pravi, neki, recimo čebelica, ne? Če bil bi tukaj cicib, sem kot cicibam tam delal. Se ti on ni bil, ja, no, ni bil kot čebelar najbrž, če je bil še mali. No, skratka, recimo, da sta se nekje srečala, ta čmrl pa cicib, ne, kaj sem že rekel prej? Ja, to, ja, čebelica, ne? In pol, če bil bi tukaj ciciban, ja, to je ta mali, ne, mislim, ta čebelar, ali ni nujno, ne vem točno, kaj bil po poklicem, bi svoje ostro želo za bičinamo, to sem se pa zapomnil, trdo čelo, ja. Ko sem pol probal, pa sem rekel, ja, jaz imam tudi trdo čelo, tako oni mali. Če bil bi tukaj ciciban. Pol vem, da je neka mama jokala zraven, sam to se zdaj tudi tako ne spomnim. Ne bo šlo. Ne bo šlo, lahko pa improviziram, tako ko se spomnim, pol bom pa, evo, obljubim vam, da jaz bom nehitro nekaj povedal, tako da obljubim spomnim, pa ko naslednjič, ko se vidimo, bom pa že celo povedal, dobro? Se pravi, grem tako, kot da bi nastopal. Oton Župančič, to je tako je napisal, ne jaz. Oton Župančič, čebelica in ciciban in čebela. In ciciban. Čebelica leti z neba, mogoče tudi osa. Leti vse niže. Čebelica leti z neba, če bil bi tukaj ciciban, bi svoje trdo čelo jokal, kot mama joka. Ne bo, to je vse, kar sem se spomnil. Ili grem se zdaj pripravljati naslednjič, ko se vidimo, boste celo čuli. Te čas pa poslušajte vzgojitelje in starše, kako lepo pojejo. Mačice, vijolice, speti
Kako sem ne obljubil, našel sem mehurčki, to sem se spomnil, vedel sem tam nekaj zradec, ima veze. Mehurčki in zdaj vam bom pač prebral, ne? Če že, ne znam na pamet. Evo, samo da najdem mehurčki, kadar se ciciba njoče, ne, to ni možiček, kopitljaček, kaj jim to, hiko, to niti ne razumem, daj zmaj, ne, Bog ne daj, zorica, ne, ja. Pol pa, se bom obljubil, pol pa nič ne bo, ali kaj? Jo, rešte me, prosim vas. Mogoče od vas kdo ve Ciciban in Čebela pesnico? Res? Pol pa vidite gor, lepo vaj, prosim. Vedno se radi, koliko je dobri človek. Pa tudi, če je bolj mali. Kak je vama ime? Klemen. Klemen? Jana. Vidva obvladata to pesem. Ne me zdaj v nerodnost spravite, nemate vas prosim. Gled, če ne bom jaz, ja, dobro, knjiga, izgleda, ko so gliki Čebelice ven uletele. Pol pa vidva povejta, dobro? Jaz se bom pa delal, kot da jaz govorim. 3, 4, zdaj. Čebelica leti z neba, leti vse niže in vse bliže. Čebelica leti z neba. Ja, čakaj, se pravi, je ziher čebelica. Dobro, pol pa dajmo eno čebelico še najti. Kjer je to, oja, ti si čista čebelica, ti je, super. To besem klane. Zdravo, Benjamin, Benjamin, pa ti? Filip. Filip, super, glej, treba tako narediti, evo, super, tako. To prava čebelica, ne? Super. Filip, časa je dostati, ne? Recimo, da si ti, pazi, da je to lukna, ne? Itak bi spod preko dati. Tako, recimo, da si ti tam doma, tam je tvoj panj, ne? Klemen, zdaj bo še enkrat. Kaj se je zgodilo? Čebelica leti z neba, leti vse niže in vse bliže. Čebelica leti z neba. Super, se pravi čebelica z neba, zdaj to bova malo dvignila. Čakaj, zdaj, recimo tak, jaz te bom... Ti se pa delaj, kot da letiš. Vse nižje, pol nižje, čebelica leti z neba, super, to pa pol se zgodi. Čebelica odkot in kam te nesejo peruti, po jasni zračni poti. Čebelica odkot in kam? Čebelica, in zdaj te jaz vprašam, odkot in kam? Sem si mislil, ja, brez kompasa je, prej, nič, gremo naprej. Kje pa je tisti Ciciban, ki venomer razgraja, ki mami
babici nagaja, kje pa je tisti Ciciban? Če bom Ciciban, dobro, bom jaz Ciciban, evo. Tak. Kaj pa se zgodi? Če bi bil tukaj Ciciban, čebela svetlokrila, kaj bi mu naredila, če bi bil tukaj Ciciban? Če bom, Filip, kaj bi mu naredila? Piknilo bi, da? Pa glih to pesem si mogel zbrati. S čim bi me piknila? S čim? Dobro, kaj se spol zgodi? Če bil bi tukaj Ciciban, takoj mu britko želo zapiče v trdo čelo, če bil bi tukaj Ja, Ciciban. vse sem vedel, čakaj. Želo ti moramo najti. Super. No, to imaš želo, stani, gor, zdaj se spali spet. Tak, tu imaš želo, vreje. Kom pa si ga ne dam? Še vedno malo vidi jalo. A, saj res. Dobro, čakaj malo zdaj. To si ja ne boš... Jela, dajo, no. A dobro, no ti si čebela, ti veš, ki bojo kaj. Pa daj, no. Čakaj, ti bo te prosim, no. V roki ga drži, pa kako da si ti dala čebela, ko z rokami pikaš. Ne, evo tako imaš. Kaj se bo bolj zgodi? Potem bi jokal Ciciban in kriče na vse grlo, da vse bi skupaj drlo. Tako bi jokal Ciciban. Se pravi, zdaj moram jokati, da? Dobro. Ti se drlo na vse grlo? A pa bolj? Ona je lejoče Ciciban, kriči naj kakor hoče, zvoniti iza toče, nič ne pomaga Ciciban. Se pravi, ne joče se več, bolj pa zvoni. Dobro. To pa bolj? Kaj misliš, da bi jokal sam? Jokala brez pokoja, bi šele mama moja. Kaj misliš, da bi jokal sam? Čakaj, da še mamo rabimo. Ti si pa da premladi za mamo, priznaj. Filip, imaš mamo tu? Kje pa je? Kom zdaj? Filipova mama, kje ti si ti? Tam, prosim vas, gospod, stanite, rabimo za pesem. Pa, kaj dela mama? Joče, ne? Pa fejst jočite! 3, 4, zdaj! Joj, dajte še malo na lepa, da to delate. Kaj pa zdaj? Kaj tudi joče mamica, če Ciciban skače in si raztrga hlače, kaj tudi joče mamica? Kaj joče mamica? Ne joče, vidiš? Oto Žuvančič ga je tu mimo vsekal. Dobro, nima veze. Žalostna je, pa malo tudi joče. Malo še jokaj, mamica. Dobro, kaj pa bolj? Če Ciciban raztrga hlače, jih mamica zašije, a očka mu nabije svetlično bilko zadnjo stran. No, zdaj smo pa tam. Filip, kaj tvoj očka je naredil? Super, grem. Dobro. Pol pa to kitico mi preskočimo, ste za? Super, pustimo zdaj očeta pa zadnjo plat. Kaj pa zdaj? Premotil si me Ciciban, ne vem, kaj sem hotela, po kaj sem priletela, premotil si me Ciciban. Kako se te čebela premoti? Jaz te bom prav proč premoti. Kaj se pa zdaj zgodi? Saj poveti Ciciban, le vprašaj ga čebela, po kaj si priletela, ne laže pa ne Ciciban. Kaj ti še blabat, ne? No, vprašaj me, po kaj si priletela? Po kaj si priletela? Kaj ti jaz vem? Se si ni priletela? Kaj zdaj? Če pa ne laže Ciciban, potem je fant od fare, ne skače vse potare, da le ne laže Ciciban. A zdaj moram slagati? Pa da vse potare? Dobro, se zdaj tukaj ne bomo podrli, ne? Tako da, kaj še bolj naprej? In Ciciban, čebelica prepeva, vse više poleteva, za njo mi gleda Ciciban. Dobro, zdaj pa ci prepevaj, pol boš disko preletela, jaz te bom tako, prvo, ne? Jaz bom pa bolj za tamo gledal, dobro? Ja, no, prepevaj si, tako, ci. Ja. Čekaj, samo malo, zdaj. Zdaj bom, ne bom preletela. Evo, to je konec zdaj. Super, smo mu povedali resnico?
se skupaj zboknali, samo zato, da bi vam nekaj zaigrali. Ampak lepo po vrsti. Gremo mi naprej. Oziroma, jaz bom šel nazaj. Tako, pa smo prišli skoraj do konca. Zato bi se rada zahvalila v imenu sklada vrtca in otrok vrtca na Vihanček vsem, ki ste prispevali veliko vašega prostega časa in dobre volje, ter s tem pripomogli, da smo prireditev izpeljali do konca. Preveč je vseh, ki ste se trudili z nami, da bi vse naštevala. Zato naj rečem le hvala vsem in vsakemu posebej. Posebna zahvala gre Gorazdu Žilavcu za popestritev naše prireditve. Ja, klicali ste me. Vi. Hvala. Bilo mi je veliko veselje, ko sem nastopal za vas, kako bi rekla ena naša estradna umetnica, iz mojega srca v vaše srca. Predvsem pa sem pa strašno veseli, da smo to naše veliko srce napunili in ga bomo še punili pri izhodi in ga do naši mali pikeci dobili to, kar si res zaslužijo. Hvala vam še enkrat. Zamišljite na eno oko, vzemite denarnico pa ne šparajte nas, prosim vas. Hvala lepa. Jaz bom še prišel. Hvala vam, se vidimo. Se vidimo. Zahvaljujem pa se tudi donatorjem, ki so med letom prispevali v skladu vrtca. To so Robert Jakl, frizerski studio Moni, veterinarska postaja Ormož, Kolarič Marjan, Karera Optil, Dokša, Marčet Zlatka, slaščičarna pri Rupertu. Obveščam vas, da smo s prispevki vas, obiskovalcev, danes na dobrodelni prireditvi zbrali 1327 € in 10 centov. Vsi nastopajoči ste po končani prireditvi vabljeni na pogostitev v šolo. Hvala še enkrat. About it.
tu smo mi. Glejte, nekaj smo pred pozabili, mi pripada tudi čast. Na oder bi še rad čisto na kratko poklical gospod Otilijo Kolarič, da ji damo eno veliko zahvalo za tisto prejšnjo uprizoritev, Vedaček Jurček. Gospod Otilija! Lani smo igrali bolj domače, narodne zabavne. Šli smo letos v nekaj čisto drugega, bomo zaigrali par pesmi, pa bomo po vašem odzivu videli, kak je. Living my life in a slow hill, with a girl every night at a hotel. I ain't seen the sunshine feeding days, refueling up on cocaine whiskey. Wish I had the good girl to miss me. Lord, I wonder if I'll ever change my way. I put your picture away, sat down and cried today. I can't look at you while I'm lying next to her. I put your picture away, sat down and cried today. I can't look at you while I'm lying next to her. Come on, let's go. It was the same old same, have you been? Since you begun my
can't wait. You remind me of brighter days. Won't you would come and home to stay? I was headed to church. I was off to drink you away. Thought about you for a long time. Can't seem to get you in my mind. I can't understand why we're living life this way. I found your picture today. I swear I changed my way. I just want to say I want you. Come back home. I found your picture today. I swear I changed my way. I just want to say I want you. Come back home. I just want to say I love you. Come back home. Nastja. Zdaj pa na oder kličem Nastino mamo, Simono. I used to think maybe you love me, now know that it's true. I just can't wait till the day when you knock on my door.
Simona, hvala ti, res. Evo, mi smo bili tako strašansko pozabljivi. Gospi Luciji Pocrnja, še ena iskrena zahvala. Če verjeli ali ne, trajalo samo par vaj, da je nastal ta zbor vzgojiteljev in staršev. Lucija, lepo prosim, zaslužiš si. Pižame in ne veliki beseda, ne razmetujo mare. Hej, samo pripravi se, to ne rabiš pižame in dežnika tudi ne. Ne zapiraj oken, samo prisluhni glasbi z ulice. Pazi zdaj, cela ulica nori. Ne kriči 113, cela ulica nori, je kot morje nemirno, se ti ne zdi. Cela ulica nori, ne kriči 113, cela ulica nori, je kot morje nemirno, se ti ne zdi. Ne rabiš pižame, niti prazni obljuba, vzemi le sandale. Lej, cela zemlja gori, tvoj najstnik ne objame, nagle žarijo oči, a na srce se ne vname, za tatove neprespani noči. Pazi zdaj, cela ulica nori. Ne kriči 113, cela ulica nori, je kot morje nemirno, se ti ne zdi. Ta ulica nori, ne kriči 113, cela ulica nori, je kot morje nemirno, se ti ne zdi. Ko se jutro na okna prikrade, si zakrivamo oči, a ko sonce spet v morje pade. Cela ulica nori, ne kriči 113, cela ulica nori, je kot morje nemirno, se ti ne zdi. Ta ulica nori, ne kriči 113, cela ulica nori, je kot morje nemirno, se ti ne zdi. Cela ulica nori. Daj pridi bliže, da slišim in začutim ta tvoj nori ritem srca. Zgodna, daj pridi bliže, da slišim in začutim ta tvoj nori ritem srca. Vejo tam, spet sedi, tam pri strani nek kislo se drži. Stopim k njej, tam je znak, tam je znak, da za me stopi korak, znara živ sam. Zgodna, da pridi bliže, da slišim in začutim ta novi ritem srca. Zgodna, da pridi bliže, da slišim in začutim
neka kisla se drži. Tam vidim, tam je imza, tam je snaga, z nami stopijo korak, snaga živca. Podobna, da pridi bliže, da sliši ti začuti tam, tvoj nori ritem srca. Podobna, da pridi bliže, da sliši ti začuti tam, tvoj nori ritem srca. Opa! Se drži, stopim k njej, tam je imsa, tam je snaga, tam je stopijo korak, snaga živca. Daj pridi bliže, da slišim in začutim, da moj novi ritem srca. Znodoka, daj pridi bliže, da slišim in začutim, da moj novi ritem srca. Hej! Znodoka, daj pridi bliže, da slišim in začutim, da moj novi ritem srca. In začutim, da moj novi ritem srca. Čisto vsi, kaj smo tu na odri zbrane, pa še nekaj jih je skriti od zaja, smo dobro delali 2 meseca, da smo tudi par štiklicov naštudirali. Mislim, da je red, da jih predstavim. Z moje skrajne desne, gospodič Tomi Horvat. Čas je ena tako. Naslednji, najostrejši v uhu, daleč okoli, glasbeni mojster, profesionalec, gospod Marko Cimerman na saksofonu. Naš je gore list, iz Žalovec, preselila se pred davnimi časi na Ptuj, gospa Simona Žerjav. Ko smo jo slišali, nismo mogli verjeti, kaj slišimo za 14-letno osnovno šolko, gospodična Nastja. Z moje leve, največji helmetalec v občini, gospod Andrej Horvat na basu. Za mano, z moje leve, na klaviaturah, gospod Aleš Poštrak, dajmo en vrtje prav. Gospod Peter Čorc na bobnih. Ker imam suha usta, še bom predal besedo. Rako mene in Robi Jakl na kitare. Pred zadnjo točko dovolite, da se še poslovimo. Hvala za vaš obisk, vabljeni spet med nas prihodnje leto in lahko noč. Ata Ben, Dobro, naš stari prijatelj Gorazd je rekel, da bo z nami eno zapopevo. Zadnji na prto. Roza, roza, lepa deklanada, kaj bi te peglo, kaj bi te peglo, višega pasada, čoveka marmelada, kaj bi te peglo, kaj bi te peglo. Soboto na veselici sva se stiskala v teboj kmici, da sem te parkrat preizkušnjo, otišla si kasneje v prenegušnjo. Roza, roza, lepa deklanada, kaj bi te peglo, kaj bi te
lice. Sva se fejst izgavala v točni trnoj kmice. Samo da se da eno parkrat višlo, si odišla, mama je bila tam. Rekla sme prej višlo, ej, oprosti. Roza, roza, lepa tekla mlada. Kaj bi te peglo, kaj bi te peglo. Viška, marsata, čovjeka marmelada. Kaj bi te peglo, znaš kaj bi te peglo. Rosa, idemo vsi! Lepa deklamada, kak bi te peglo, kak bi te peglo. Viška, prsata, čovjeka marmelada, kak bi te peglo, znaš kak bi te peglo. Jezus, kak bi te peglo. Hvala lepa! Hvala vam, zlati ste! Hvala! Zdaj pa idemo vsi z velikim srcem. 1, 2, 3, 4. Roza, roza, lepa tekla mlada. Kak bi te peglo, kak. Visika, prsata, čovjeka marmelada. Kak bi te peglo, kak bi te peglo. Soboto na veselici sem se stiskala v grdo, da sem te parkrat veš. Otišla si, ko smel prej južno.